In akcija! Pozdravljeni na džungljem kanalu, moj ime je Ian in ti gledaš Dolh jezik. Greva! Ok, za vse tiste, ki še niste porabili digitalnih bonov, gledam tebe, dijak, študent in tako naprej, daj pričekiri ponudbo, ki jo ponuja A1, ker je res bolana. Tako da mogoče pa tam najdeš neki zase. Ja, pogoj za današnjo temo je to, da oren kot lomo možgane in na čist ne mislimo, ker je v današnjem dolgem jeziku prišla na vrsto drama, o kateri vsi govorijo že cel teden. Vseh 10. Ok, jaz sem ravno kar že v ta drugo prebolu korona, tako da jaz se bom probil danes čim bolj potruditi, probil tole za vas čim bolj spakirati pa deliverati, nič ne obljubam. Leh, takrat sem zbolil, da sem imel čas vso tole dramo, ki bo danes predebatirala, spremljati, tako da jaz sem na tekočem. Večkrat sem želel, kaj so časopisi v tej drami pisali, basically nič. Govorim o Kseniji Kranjec, ki jo poznamo iz kmetije, vse gunih črne znike je bila noter, ampak po njenih besedah mislim, da se je tako dogovorila, da bo samo 14 dni noter. To je domnevno, nočni dejstvo. Potem bo govorila o Carmen iz Sanskega moškega in pa govorila bova o Lauri iz Sanskega moškega. A kdo preseneče, da so te tri punce? No, beden, tale gospodična. Je izvedla, da bo začela snemati kmetijo. Izvedla pa je tudi, da bosta dve povratnici. V prejšnjem dolgem jeziku sem govoril, da je PopTV na znanju, da sta dve povratnici tudi v Sanskem moškem, ki se snema zdale. No, zdaj je pa povedala Ksenija, da sta dve povratnici tudi v novi kmetiji. Se pravi, to je neuradni podatek, postavljamo malo podlage. So ljudje v Sloveniji, ki so odvisni od resničnostnih šovov. Odvisni v tem smislu, da so resničnostni šovi za njih zaslužek, ker na vsak način bojo želeli, da jih produkcije pokličejo in povabijo nazaj v resničnostni šov. Ok, ampak, da te je produkcija povabi nazaj v resničnostni šov, moraš ti ostati relevanten in jim moraš dati dober razlog, da te bojo poklicali nazaj v šov. Zdaj pa ne bo ta dober razlog, ali da si fan favorite, da te imajo ljudje radi, da ne more na te pozabiti, ker te punce na žalost ne bi rekel, da so fan favorite, ali pa jim možeti produkciji dober razlog, da, naprimer, da boš poskrbel za dobro gledanost šova. Sam tuk, da veste, zakaj se dogaja vse to, kar se dogaja. Po mojem mnenju domnevno. Ok, ok. Vse se je začel s tem storijem. Zelo dolgo se nisem oglašala na temo znanih kmetic, ker se mi pač ni dalo. Čeprav sem jaz v njuni storiji bila večkrat indirektno omenjena. Nazadnje, ko sem bila v Sharm el-Sheikhu, je story bil. Oh, konče sem dala dobro idejo, kam na dopust, še vseeno pa je tri dopuste odzadi. Provokacije so bile. Se pravi, po vsej tisti drami s tožbami, z lopato. Poklici si jo jaz poklicala! Kaj s temi? Zdaj, kje boži, bejš za svinje, ej! Smrdljive! Vse gre laj! Se bo te z mano špilale ciganke, ene smrdljive, ej! En stati! Samo en stati! Pridi, pridi! Pa vama požgem, tetole bajto! A vama je jasno! Je Ana naknadno še enkrat objavila story in lahko bi se rekel, da provocirala. Lahko bi se rekel. Ljubice, drage, ko bote prišli dlje od Španije, naprimer na mesta, kjer sem že jaz bila, Dubaj, Maldivi, Tajska, Zanzibar, itd., itd. Bo takrat da privoščite take starije. Poratelo bo se tudi to, da ja, ta izlet na Maldive oziroma v Zanzibar, whatever, se velikrat ponavlja pri Kseniji Kranjec. Morate vsi vedeti, kje je bila. Oziroma, se prav. Se prav. Se, če bi jaz tudi, bi tudi mogli vsi vedeti. Drugač pa, srečno v kmetiji, gospodični. Tako da, upam, da bote po mojih storijih še vedno tekmovalke za letošnjo kmetijo, ker se tekmovalci ne smejo izdajati. Ja, pa tudi imensko povem, Carmen, Ana, Manja, pa še dve, tiste dve sta mi pri srcu, tiste dveh pa ne bom povedala. Grejo v letošnjo kmetijo. Tadam! Ksenija je tukaj ravno kar naznanila,
ravno kar razkrila, da sta tekmovalki, ki bosta v kmetiji, Ana in Carmen. Najbolj smešno mi je, ko misliš, da si pojedel so pamet tega sveta in greš v Španijo za 300 evrov, ker pač sem toliko imaš. Kaj ne rečem, ja. Zelo veliko potuješ, res si boki batina, res svaka čast. Vsi drugi smo kar neki. No, pa da še nekaj povem. Eni smo šli v kmetijo, ker smo imeli recimo povprečno dobro dnevnico. Eni pa grete, zato ker pač spadate tja, ne? Kmetice! Ksenija je tukaj lihkar poklicala dve gospodične kmetice. Pa ne pozabite vzeti kuško v sabo, ker Ksenija Kranjec je imela v kmetiji kuške. Sam dvomim, da imate vi takšne privilegije. Ali pa tudi, zdaj bo že producent Miloš začel dobivati sporočila. Ja, grem s kuški, s kuškom hočem not, s kuškom hočem not. Ker še ne bote še s kuški not, se ne hvali po Instagramu, da ste dog mom. Ne. Kuški morajo zraven na kmetijo, no seveda. Može biti Ksenija Kranjec. Vse ti bo spelo, maltreteri producenta Miloša, pa bo šlo vse skozi. Očitno morajo te punce ostati relevantne, da jih bo producent Miloš kontaktiral. Tako se je začel, tako se je začel in teh storijov je bilo ogromen in to je bilo tako iznenada. Kaj te gospodične s tem, da povejo ime, kdo bo šel noter, naredijo? Škodo. Producent Miloš lahko gre do Ane in do Carmen in jo reče, pač lej, na žalost je ona povedala, da sta noter, bom povabil druge dve, ker mi še zmeri hočemo presenečenje. V tem momentu se tudi Carmen pa Ana nista nič oglasile. Nič. No, na to se je pa oglasila tudi še Laura. Žilanska kmetija je bila polom. Se pravi, Laura meni, da je bil šov, ki ga dela Pop TV, polom. Ne moramo iti tega zameriti, ampak okej. Dosadno, gledala sem zaradi Nine in Polone, da sem vedela, zakaj se gre. Nekaj bo istih, očitno pa dve zapufani, zadrogiranki, not letos očitno, sej vemo, kateri dve. Pol leta sem bila tiho, ko so mi sledilci pošiljali screenshote v teh dveh pojav, ko sta me vlekle po storijih, a jaz komaj še vem, kako se pišeta, ker mi dol visi in se ukvarjam s svojim življenjem. Okej. Ne jih dajo not, kljub temu, da sva s Ksenjo izdale, da sta tekmovalki, ker po moje nujno rabta evre, pa mi bo grozno dalo, če ima plane pokvarima. Ok, to mi je zanimiv, nisem vedel, da se domnevno, če govori o Ani in o Carmen, nisem vedel, da se ona dve ukvarjata z drogami. Po vseh teh storijih se je pa končno oglasila tudi Carmen, ki pravi. Dragi moji, mene res čakam velik projekt in jaz mislim, da za ta velik projekt je lahko marsikoga kar strah, ne, ker če se odločim za to, se bo zvedlo marsikaj. In jaz mislim, da je lahko marsikdo presečen, ker Carmen ve marsikaj, tako da ne se zajebavati z mano. Jaz predvidevam, da je ta velik projekt kmetija. Ksenija je tudi objavila pred tem na story, da jo zanima, kako bo šla Ana lahko v kmetijo, če jo čaka tožba. Se pravi, ker se, mislim, da se Ksenija pa Ana tošta še odprej. No, po tem storiju je poslala Laura sporočilo Kseniji, da jo Carmen kliče. Čeprav razumem, je Ksenija tukaj začela objavljati sporočila med Carmen pa med Lauro. Carmen je napisala Lauri, da jo bo šla na policijo prijaviti. Potem pa se tam še ni končalo. Mislim, da je Laura napisala naprej, tebi se cel Maribor smeje, ampak ti kar živi v svojem svetu. Ja, kar to lažiš se, bolnik babi. Groza si, kloven mariborski. Sam ne vem, aj pač Laura tudi iz Maribora, to pa ne vem. Jaz poznam Lauro čist dost. Jaz sem zravnje bila že zdaj večkrat, ko je dobila denar za reklame, med tem konji dve delata za stojn. Tukaj poveda, da pač Laura naj bi dobila plačane objave, med tem, ko delata Ana in Carmen pa za ston. Me zanima, odkje je ta podatek. Šove hodita za ston. Potem me zanima, kako ve, da hodita v šove za ston. Pak nima to veze. Hvala Bogu. Laurini starši so ločeni. In ja, Laura živi pri očetu. Zakaj? Ker tudi on veliko poslovno potuje in hiša je skorda prazna.
kar mi je napisala Lauri od Ateka, denar imaš. In pač tukaj je zdaj Ksenija povedala, da s tem, da ima Laura od Ateka denar in nič narobe in da tudi s tem, da živi doma in nič narobe. Mislim, da se vse te provokacije, ki so trajale cel dan, mislim, da se tukaj Carmen res dotakale in je, basically se je zmešal. Povedala je Lauri, da je, da ne primerja najine postave, da se Laura z njo ne more primerja, da je debeluh, da je fuj, da je black, ljubica moja grda si, sprijazni se že enkrat, do kolen mi ne sedeš. No, po vseh teh grožnjah, po vseh teh žaljivkah, po vseh teh provokacijah iz ene strani in iz druge strani, so se pa itak začeli že oglaševati različni časopisi. In eni izmed teh časopisih so tudi Slovenske novice, ki so napisale Carmen. Pozdravljena, Laura je objavila vajin pogovor, kjer so padale kar težke besede. Kaj je bil povod za tako hude žaljivke? Tukaj je pa Carmen začela omenjati en posnetek na tej točki. Pošljem z veseljem svojo plat zgodbe, ampak to so hard posnetki. Zavedajte se, to je fak nje in varnostnika iz sansega moškega. Ok, hello, hello, jaz se na hitro oglašam. Samo tok, upozorilo. Posnetki, ki sledijo, so dost hardcore in so lahko trigger warning za nekatere, ker je uporaba zelo takih grdih besed, ker sledi vrhunec današnje drame, vrhunec, kjer se je Carmen nekak zmešal in tako naprej. Ampak, sam vrhunec bom pokazal v prihodnjem delu. Ja, tale video je prišel do konca, zaradi tega, ker je še veliko za obdelati in sem na žalost mogel video narediti na dva dela. Tako da, ampak brez skrbi, drug video, kjer bomo razkrili, kaj vse je še dogajal, prihaja že jutri. Tako da, ne pozabiti, če ti bo ta video všeč, ga lajkat, se subscribe na Džumni kanal, da jutrišnjega posnetka ne zamudiš in to je to z moje strani. Daj napiši v komentarje, če so ti taki video posnetki všeč, kjer vse skupaj dokumentiram in komentiram. Tako da ja, nadaljevanje drame sledi jutri. Ne zamudit, ker vrhunec šele prihaja.